Nadaljujemo s programom in temo, zaradi katere sta se pred leti v središču svetovne športne javnosti znašla tudi nekdanji nemški teniški igralec Boris Becker in pa argentinski nogometni zvezdnik Lionel Messi. Žal ne zaradi športnih podvigov in pa dosežkov, ampak zaradi čisto nekih drugih stvari. Na oder zdaj vabim še eno sodelavko, Brigito Žunič, eksperta za davke in pa strokovnjakinjo za računovodstvo v Zavarovalnici Triglav, ki nas bo podučila o denarnih nagradah na tekmah in kako pravilno odvajati davke. Vsekakor vredno pozornosti. Brigita, pozdravljena. Še preden, Brigita, ti predam besedo, seveda vsi povabljeni, da odgovorite na naslednje vprašanje tule na slajdu, ali je denarna nagrada prejeta na tekmovanjih v Sloveniji dogodek, ki ga je potrebno vključiti v letno davčno napoved. Po mojem mnenju kar zahtevno vprašanje. Brigita, nam lahko kaj namigneš? Bom kar pustila, da do konca predavanja, da vidim, če sem dobro predavala. Dobro, potem pa ste seveda povabljeni, da odgovorite na tole in seveda prisluhnete Brigiti Žunič, ki bo torej govorila o denarnih nagradah, davkih in vse, kar moramo vedeti o teh zadevah. Brigita, izvoli, še mikrofon. Pozdravljeni tudi z moje strani. Počutim se res privilegirano med že znanimi, še bodočimi znanimi športniki in res mi je veliko čast, da smem govoriti o tako dolgočasni temi, kot so davki. Namen današnje prezentacije je, predvsem bi vam želela osvetliti neke osnovne pojme davčne zakonodaje, ki menim, da so zelo pomembni za razumevanje kompleksnosti davčne obremenitve posameznih vrst dohodkov. Se pravi, čeprav morda to deluje zelo enostavno, pa boste potem, upam, da razumeli, da ni tako enostavno. In zakaj ne? Ne vem, če veste, tudi jaz nisem preverjala, ali je to res rekel Albert Einstein, vendar Albertu Steinu je pač razumevanje osebnih davkov bila ena izmed najtežjih stvari. Torej, če to pravi ta veleum, pomeni, da je bil kar precej moder, namreč zakaj, iz česa pa najverjetneje izvira ta izjava, pa je iz dejstva, ko se je on preselil iz Nemčije v Ameriko, pač najel davčnega svetovalca. Tako da osebno menim, da je bil moder predvsem z vidika, da je včasih bolj pomembno, kaj ne veš, kot kaj veš. No in zdaj, kot je že omenil kolega, v bistvu, zakaj menim, da je pomembno osnovno poznavanje mednarodnih davčnih pravil, je predvsem zaradi tega, ker jaz verjamem, da športniki so navajeni medijske slave, vendar pa najverjetneje nikomur pač ne ustreza, v kolikor so mediji preplavljeni z nečem, kar se reče davčna utaja. Predvsem, ker menim, da pač ste športniki zelo obremenjeni že itak s svojimi pripravami, bodisi kondicijskimi, tehničnimi, kot tudi seveda psihološkimi pripravami, tako da kakršnakoli distrakcija, se pravi, da se morate udeleževati sojenj na sodišču in tako naprej, menim, da za profesionalnega športnika ni smiselna oziroma ni v redu. Mogoče zdaj izpostavila sem dve temi, in sicer ena tema je za Borisa Beckerja, ki se je v bistvu registriral v Monaku. Monako mu je podelilo davčno rezidentstvo, dejansko je pa še vedno večino svojega časa preživel v Münchnu v Nemčiji. In seveda davčni nemški organ se ni želel odpovedati svoje pogače in zato pač rekel, da je rezident Nemčije, ne glede na to, da je uradno prijavljen v Monaku, in ga oglobil pač s kar visoko kaznijo. Kot sem omenila, najverjetneje tem športnikom, še posebej bi rekla za Messija, $250,000 ne pomeni veliko, vendar pa je po vsej verjetnosti, sicer najverjetneje pooblastil nekoga, da je hodil namesto njega na sodišče, kljub vsemu neka distrakcija pri profesionalni karieri, zato pač je dobro, da se pač seznanite vsaj z nekaterimi osnovnimi pojmi. Se pravi, prva zadeva, kar bi rada pač poudarila, je, da se zavedate, da v trenutku, ko svojo dejavnost opravljate v tujini oziroma čez mejo, da veste, najverjetneje to že veste, da vsaka država ima svoja pravila igre.
tako kot vsak šport. Zakaj pač ima vsaka država svoja pravila igre? Enostavno zaradi dejstva, ker pač davčna zakonodaja je suverenost vsake države. In pač zato je pomembno, da se razumejo te osnovni pojmi, se pravi, vsaka država ima v svoji zakonodaji določene različne kriterije, ki določajo, kdo se šteje za njenega rezidenta. Vsaka država določa, kateri dohodki so oproščeni, kateri so obdavčeni, kateri so neobdavčeni. Vsaka država določa svojo davčno osnovo, prav tako svoje davčne stopnje in nenazadnje, kar je mogoče tudi zelo pomembno, je, da vsaka država opredeljuje svoje davčno leto, ki ni nujno enako koledarskemu letu. Se pravi, recimo v UK koledarsko leto ni enako, davčno leto ni enako koledarskemu letu. Zakaj je to lahko pomembno? Zaradi tega, ker vkolikor ima posamezna država davčno leto drugačno od koledarskega, se bojo kriteriji za določitev rezidentstva mogoče šteli drugače kot v Sloveniji. No in nenazadnje, kar bi rada še opozorila, je tudi to, da dvojno obdavčitev načeloma odpravljajo konvencije o izogibanju dvojnemu obdavčevanju. V moji prezentaciji boste večkrat videli pač kratico KIDO. KIDO pomeni Konvencija o izogibanju dvojnemu obdavčevanju. Torej zelo pomembno je, da vkolikor se v svoji športni karieri selite iz Slovenije v Nemčijo, iz Nemčije v Italijo, iz Italije v Grčijo, da dejansko veste, da je treba res pogledati posamezno konvencijo o izogibanju dvojnemu obdavčevanju, ker se posamezne določbe lahko razlikujejo. Se pravi, pač niso iste. No in zdaj, če smo pri prvem pojmu, ki osebno menim, da je z vidika Zakona o dohodnini najpomembnejši pojem za razumeti. Se pravi, ločujemo med dvema davčnima zavezancema. In sicer eno je davčni rezident, drugo pa je davčni nerezident. Bistvena razlika, ki pa zelo vpliva na vašo davčno obremenitev je, v državi, v kateri se štejem za davčnega rezidenta, sem obdavčen po svetovnem dohodku. Se pravi, ne glede na to, kje prejemam dohodke, v Afriki, Ameriki, Italiji in tako naprej, in sem davčni rezident v Sloveniji, moram te dohodke napovedati slovenskemu davčnemu organu. Na drugi strani pa je nerezident zavezan samo za dohodke, ki so v Zakonu o dohodnini opredeljeni, da imajo vir v Sloveniji. Primeroma, če postanem rezident Španije, vendar prejemam dividende strani Zavarovalnice Triglav, ker sem nekoč kupil delnice Zavarovalnice Triglav, potem ima te dividende pravico obdavčiti slovenska država, ker je izplačevalec slovenska pravna oseba, ki je rezident Slovenije. Tako da to se mi zdi najbolj pomembno, ker namreč tudi če se vi preselite, pa zaradi določenih kriterijev, ki jih bom kasneje omenila, ostanete rezident Slovenije, pomeni, da boste še vedno obdavčeni v skladu s slovensko zakonodajo po svetovnem dohodku. Zdaj, kaj je tudi pomembno je, da veste, kje ste rezident posamezne države, je pomembno zaradi dejstva, ker samo ko veste, kje ste rezident, lahko začnete prebirati konvencijo o izogibanju dvojnemu obdavčevanju. Namreč, kaj je značilnost konvencije o izogibanju dvojnemu obdavčevanju, je ta, da konvencija ne določa davčnih pravil v smislu davčne osnove, davčne stopnje in tako naprej, temveč samo podeljuje pravico do obdavčitve bodisi državi rezidentstva, bodisi državi vira. In pač, če bom tako zelo poenostavljeno poskušala povedati, vkolikor v konvenciji piše shall be taxable, to pomeni, da ima pravico do obdavčitve samo ena država, may be taxable se pa ponavadi pravica razdeli na državo vira pod določenimi omejitvami in seveda državo rezidentstva, ki obdavčuje dohodek po svetovnem merilu. Prav tako je pomembno razumeti, da samo država, v kateri se štejem za rezidenta, bo odpravila dvojno obdavčitev. Se pravi, davek, ki sem ga plačal v tujini,
mi bo upoštevala pri moji davčni obremenitvi v Sloveniji slovenska država. Okay. Kot sem že omenila na začetku, se pravi, vsaka država ima svoja pravila igre. Slovenija opredeljuje, pač zdaj bom dala teh 4 najpogostejši kriteriji, ki so pač za nas navadne smrtnike pomembni, in sicer je, se pravi, ne glede na to, katerega izmed navedenih pogojev izpolnjujem, se štejem za rezidenta Slovenije. Se pravi, vsi, ki imamo prijavljeno stalno prebivališče v Sloveniji, se štejemo za rezidenta Slovenije. Stalno prebivališče v pomenu zakona o dohodnini pomeni dejanska prijava, se pravi tisto, kar imate v osebni izkaznici navedeno. Potem je drugi kriterij običajno prebivališče. Običajno prebivališče pomeni, recimo, tako kot Boris Beker, se registriram v Monaku, se pravi, nimam prijavljenega stalnega prebivališča v Sloveniji, vendar običajno prebivam v Sloveniji. Se pravi, ni uradne evidence, da sem tukaj, ampak sem. Najverjetneje se sprašuje, kako me pa lahko potem dobijo, ne? Lahko vas dobijo, verjemite. Potem je tretji kriterij središče svojih osebnih in ekonomskih interesov v Sloveniji. To pa pomeni, ponovno, se preselim zaradi svoje športne aktivnosti v tujino, vendar moja družina ostane v Sloveniji. To je ena taka zelo globoka navezna okoliščina, če pač žena, otroci ostanejo, in najverjetneje bom ostal rezident Slovenije. Zato se verjetno vsi nogometaši z družino preselijo v tujino. No in potem seveda še četrti kriterij je pa seveda, vkolikor sem v katerem koli davčnem letu prisoten več kot 183 dni. Tukaj bi rada poudarila, da teh 183 dni se šteje tudi samo ušteva tudi samo del dneva prisoten v Sloveniji in pa ni treba, da sem prisoten kumulativno 183 dni, se pravi, lahko sem s posameznimi presledki. Enostavno se seštejejo dnevi v koledarskem letu, no in tukaj sem hotela opozoriti, recimo, ker je v UK-ju davčno leto drugačno, se pravi, lahko pride do tega, da sem rezident v 2 državah. No. Izjema od tega pravila za teh 183 dni pa je, da študentje, ki pridejo na študij v Sloveniji, tudi če so več kot 183 dni v posameznem koledarskem letu v Sloveniji, se še vedno štejejo za nerezidenta. Isto velja za osebe, ki pridejo v Slovenijo na zdravljenje, se pravi samo zaradi tega, ne zaradi opravljanja neke dejavnosti ali zaposlitve, se prav tako štejejo za nerezidenta. No, tako da bi rekla, Slovenija ima kar veliko kriterijev za določitev rezidentstva. V primerjavi z Nemčijo, ki ima pa v bistvu samo 2 kriterija, in sicer eno je, da se šteješ za rezidenta, vkolikor imaš nek stalni dom na voljo, ne glede na to, a ti ta dom uporabljaš. In tukaj je bil najbrž catch pri Borisu Bekerju, ker je on imel na voljo neko stanovanje v Münchnu in so rekli, pač ja, ti se šteješ za rezidenta po tej strani, po drugi strani pa najverjetneje z Monakom ni sklenjenega sporazuma o izogibanju dvojnemu obdavčevanju, kar dejansko pomeni, da si lahko rezident hkrati v 2 državah. No in potem imajo pa še drugi kriterij, ki pa je običajno bivališče in oni recimo Nemci so združili običajno prebivališče in 6 mesecev, zaradi tega, ker so definirali, kaj pomeni običajno prebivališče. Naše je pa malo bolj sivo, ker imamo običajno bivališče pa še 183 dni, tako da je malo več možnosti za interpretacijo. Tako da, če gremo na prvi primer, se pravi, imamo športnika, ki ima v Sloveniji prijavljeno stalno prebivališče in pa v Nemčiji je v letu 2024 prebival več kot 6 mesecev. V kateri državi se šteje za rezidenta? A imamo kakšnega heroja? Kdo je rekel v obeh? No, roke? Bravo, obeh se šteje. Pravilen odgovor je v obeh. Zakaj? Ker v tej fazi še velja nacionalna zakonodaja. In če gremo zdaj tukaj, pač v Sloveniji zato, ker ima stalno prebivališče in v Nemčiji zato, ker prebiva več kot 6 mesecev, 183 dni je 6 mesecev. V glavnem,
Zdaj pa, kaj se zgodi, se pravi, prej na začetku sem povedala, da je zelo pomembno, da vemo, kje smo rezident oziroma nerezident, da potem lahko beremo konvencijo o izogibanju dvojnemu obdavčevanju. In seveda, če je oseba rezident v dveh državah, potem ne moremo začeti brati konvencije. In za ta namen je konvencija predvidela tako imenovani 4. člen, v katerem so določena prelomna pravila. Prelomna pravila pomeni, da v tisti državi, se pravi, vkolikor imam stalno prebivališče v dveh državah, se pravi, sem še vedno rezident v obeh državah. Se pravi, ok, tukaj ne morem še določiti, da sem v eni državi. Potem pa grem v naslednjo, središče življenjskih interesov, aha, družina je v Sloveniji, se pravi, sem za namene izvajanja konvencije rezident v Sloveniji. Se pravi, to pomaga. Tukaj bi jaz res upozorila na to, da vkolikor menite ali se zgodijo zadeve same po sebi, da se preselite v drugo državo, je zelo pomembno, to vam res polagam na srce, da si uredite status v Sloveniji. Se pravi, da veste, da dobite od davčnega organa odločbo, ki reče, sem nerezident, oziroma tudi, če ostanete rezident Slovenije zaradi osebnih okoliščin, da potem znate postopati v drugi državi, v katero greste. Seveda izziv pa je, če ni konvencije o izogibanju dvojnemu obdavčevanju med dvema državama, kot je na primer ni za Avstralijo, navajam zaradi tega, ker je Australian Open in tako naprej, in če bi se kdo preselil v Avstralijo, takrat je pa potrebno poskrbeti, da nimate več naveznih okoliščin Slovenijo, se pravi, da v Slovenija ne bo več štela za rezidenta. Naslednja zadeva, kar je pomembno, je tudi, ker vidim, da se velikokrat to tudi narobe razlaga, interpretira, se pravi, kaj je dohodek. V skladu z zakonom o dohodnini je dohodek so vsi dohodki in dobički, ki so našteti v zakonu o dohodnini oziroma ki niso eksplicitno oproščeni ali neobdavčeni. In pomembno je tudi to, da če posamezen dohodek zavezanca izhaja delno iz zaposlitve in delno iz prenosa premoženjske pravice, potem se celoten dohodek šteje za dohodek iz zaposlitve. Če posamezen dohodek zavezanca izvira delno iz dejavnosti in delno iz prenosa premoženjske pravice, se šteje, da je v celoti dohodek iz dejavnosti. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker vsaka posamezna vrsta dohodka ima druge zakonitosti, kako naj rečem, davčno osnovo, davčne stopnje in tako naprej. Tukaj je samo zaradi lažjega razumevanja, se pravi, kateri so obdavčljivi dohodki. No, potem pa, kar je zelo pomembno je, da je pa tudi eksplicitno navedeno, kaj se pa ne obdavčuje po zakonu o dohodnini. In to so na primer dediščine, darila prejeta strani druge fizične osebe in tako naprej. Namreč darila prejeta od fizične osebe in pa dediščine so obdavčene po zakonu o davku na dediščine in darila. In ena zadnja, seveda pomembno je tudi, da vemo, kateri so oproščeni dohodki, in eden izmed takih oproščenih je, če dobite denarno nagrado na mednarodnih tekmovanjih. Glede na to, da se bližajo olimpijske igre, se pravi, vkolikor seveda pod določenimi pogoji, da bodo izplačane iz proračuna, pa v skladu s pravilnikom, potem mogoče ne bojo obdavčene, bodo oproščene. No, kot sem že omenila, je tudi eden izmed pomembnih stvari, kdaj se šteje, da ima posamezen dohodek vir v Sloveniji. Zakaj je to pomemben? Zato, ker če sem nerezident Slovenije, potem ima Slovenija pravico do obdavčitve samo tisto, kar se šteje, da ima vir v Sloveniji, in to je bodisi, če izvajam svojo dejavnost zaposlitev v Sloveniji, potem so zopet izjeme seveda določene, in pa vir ima dohodek, kadar dohodek izplača pravna oseba, kot sem omenila že predhodno, na primer dividende, ki jih izplača slovenska pravna oseba, rezident Slovenije, se lahko obdavčijo v Sloveniji. No in zdaj prehajamo po tem malo daljšem uvodu, se pravi, od česa je odvisna obdavčitev športnikov. Seveda, prvo kot prvo je odvisna od razmerja, ki ga ima posamezen športnik z izplačevalcem dohodka. In to je lahko odvisno razmerje ali pa neodvisno razmerje. Odvisno razmerje po to spada delovno razmerje, drugo odvisno pogodbeno razmerje, neodvisno pa je, kot pri športnikih je kot razumem specifika
da si lahko zasebni športni delavec in imaš status pač poklica športnika. Drugo pa je, da ustanoviš, da si samostojni podjetnik, oziroma nekateri lahko tudi ustanovijo svojo družbo in se potem v tej družbi zaposlijo. In seveda potem pa imamo še druge pravne podlage, kot so v primeroma, ko želite prenesti pravico do uporabe svojega imena, podobe, psevdonima nekomu, boste najverjetneje sklenili pogodbo o prenosu premoženjske pravice. To, kot je naredil Messi in pač samo, da ni prijavil tega španskim davčnim organom, ampak so prihodki šli v davčne oaze. Kot sem že omenila, davčna osnova, se pravi razumeti pravni odnos med prejemnikom dohodka in izplačevalcem dohodka je pomemben, ker odvisno od odnosa, pravnega odnosa, razmerja, je seveda tudi odvisno, kako se kaj determinira davčno osnovo. In primeroma pri dohodku iz dejavnosti ločimo dve vrsti, se davčna osnova ugotavlja na dva načina. Ena je, da imamo dejanske prihodke in potem normirane odhodke, druga pa je, da se davčna osnova ugotavlja na podlagi dejanskih prihodkov in dejanskih odhodkov. Kaj je razlika, če povem zelo poenostavljeno, vkolikor davčno osnovo ugotavljate na podlagi dejanskih prihodkov in odhodkov, morate za vse odhodke imeti račune. V primeru pač ugotavljanja na podlagi normiranih odhodkov pa ne rabite imeti računov. Se pravi, se pa priznajo do določenega zneska v višini 80% oziroma nad 50 000 evrov prihodkov je potem obdavčeno za 40%. No in kot sem omenila, se pravi, vkolikor pa gre za prenos premoženjskih pravic, načeloma velja, da so pač prihodki minus 10% normirani odhodki. Ne velja pa ta osnova v primeru, ko gre za prenos pravice do izkoriščanja osebnega imena, psevdonima ali podobe. No in zdaj davčna stopnja. Ponovno, od posamezne vrste dohodka je potem odvisno, ali se dohodek ušteva v letno odmero dohodnine, se pravi tisto, kar dobite informativni izračun dohodnine, ali pa je dohodek obdavčen po enotni stopnji. Temu se strokovno reče, najverjetneje ste tudi že zasledili v medijih, pač tako imenovana cedularna obdavčitev. In prav pri športnikih je recimo pomembno, da vkolikor imate, se pravi, ugotavljate davčno osnovo na podlagi normiranih odhodkov, potem je davek, ki ga plačate iz tega naslova dokončen, vkolikor pa uporabljate pač ugotavljate davčno osnovo na podlagi dejanskih prihodkov in odhodkov, potem pa se le ta ušteva v letno odmero dohodnine. No in zdaj pa še ena izmed specifik za mednarodni vidik obdavčevanja športnikov. No tudi tukaj je potrebno pač razumeti določila konvencije o izogibanju dvojnemu obdavčevanju in za športnike je dediciran posebni člen. Največkrat je to 17. člen, lahko pa je v posameznih mednarodnih pogodbah tudi to inkorporirano v 16. člen. Zelo poenostavljeno, tam, kjer opravljate športno aktivnost, tam, kjer se tekma odvija, tista država ima pravico do obdavčitve. Se pravi, to je država vira. Se pravi, če je tekma v Planici, potem ima Slovenija pravico do obdavčitve vseh nagrad, ki so izplačane športnikom. Prav tako je pomembno razumeti, da ima Slovenija pravico do obdavčitve te denarne nagrade, ne glede na to, ali je dohodek izplačan neposredno športniku, ali če je pač morebiti nagrada izplačana agentu, vendar ta agent, bom rekla zelo poenostavljeno, samo prenakaže ta znesek naprej športniku. To pravilo, da ima Slovenija pravico do obdavčitve, velja tudi za vse vrste drugih dohodkov, ki so povezane z izvajanjem te aktivnosti na določeni tekmi. Se pravi, ne samo z denarno nagrado, ampak če je primeroma športnik sklenil tudi kakšno pogodbo v zvezi z prenosom premoženjske pravice, z uporabo imena in tako naprej, in povezano s to tekmo ima Slovenija tudi pravico do obdavčitve tega dohodka.
Mogoče bi samo opozorila na eno posebnost z konvencijo o izogibanju dvojnemu obdavčevanju z Ameriko. In sicer v tej konvenciji je določena neka izjema, in sicer, da niti Slovenija, niti Amerika nimata pravice do obdavčitve denarne nagrade, vkolikor je ta denarna nagrada izplačana do $15,000. Se pravi, se vedno obdavči samo v državi rezidentstva. No, potem je pač določena še ena izjema, se pravi, da država vira pa nima pravice do obdavčitve tega dohodka, vkolikor se te denarne nagrade financirajo iz javnih sredstev oziroma in ali, odvisno spet od posameznih določb konvencije, je pač tudi podpisan nek sporazum o tej športni izmenjavi. Te sporazumi, kateri so objavljeni na tej spletni strani. Ok, in seveda zdaj se najverjetneje postavi vprašanje, kako se odpravi dvojna obdavčitev. Obstajata dve metodi, metoda odbitka in pa metoda oprostitve. Načeloma na metodo oprostitev lahko kar pozabite z vidika slovenske zakonodaje, ker edina konvencija, ki je to metodo vključevala, je bila konvencija švedsko, vendar pa je bila potem leta 2021 sklenjena nova, ki v bistvu tudi samo uporablja metodo odbitka. V čem pa je razlika med tema dvema metodama pa je v tem, da v primeru odbitka se upošteva davek plačan v tujini, v primeru metode oprostitve pa se pravi se dohodek ne vključi v osnovo. Se pravi davek, dohodek. No, pomembno je pa tudi, da Slovenija odpravlja tudi dvojno obdavčitev tudi v primeru, ko konvencija ni sklenjena, se pravi tudi, če nagrado dobite v Avstraliji, jo prijavite slovenskemu davčnemu organu, bo davek plačan v Avstraliji, odbit od davčne obveznosti v Sloveniji. No in zdaj pa vprašanje, se pravi, dohodek se plača neposredno športniku, ne rezidentu, se pravi, športnik je nastopil na športnem dogodku v Sloveniji in se mu izplača nagrada v višini 15 000 evrov. Športnik nima stalne poslovne enote v Sloveniji, no s tem, to je pač samo to, da veste, da obstaja še en termin stalne poslovne enote. Vprašanje, ali ima Slovenija pravico do obdavčitve te nagrade. Se pravi, športnik, ne rezident, tekma je v Sloveniji. Mogoče? Kolikor da, kako izplačevalec dohodka obračuna davek? Bravo, super, ja. Slovenija ima pravico do obdavčitve. Pač tukaj velja neka posebnost, se pravi, upoštevajo se normirani stroški, izplačevalec upošteva normirane stroške v višini 30% in odtegne davek po stopnji 15%. Nerezident pa bo moral ta dohodek pač prijaviti v Španiji, o predpostavki, da je rezident Španije, in Španija mu bo ta davek, plačan v Sloveniji, odbila od njegove davčne obveznosti. Zdaj pa drug primer, kaj pa, če se dohodek izplača agentu tega športnika, vendar v imenu in za račun športnika, ali ima Slovenija pravico do obdavčitve? Bravo, sem kar malo ponosna. Tako je. Se pravi, ima pravico do obdavčitve in v bistvu obdavčitev je povsem enaka. Torej, če smem, da povzamem, v bistvu, kaj bi si želela, da odnesete od današnjega predavanja, da se zavedate, da so pravila igre suverenost vsake države. Se pravi, in da je poznavanje že slovenske nacionalne zelo zahtevno, tuje pa pač sploh. Prav tako bi rada poudarila, da pač vsi vemo, nepoznavanje prava škoduje. Pri športnikih pa menim, da je kakršnakoli distrakcija zaradi davkov pri svoji profesionalni karieri res nepotrebna. In tretje, odvisno od višine denarne nagrade, pač tako kot je ugotovil že Einstein, bi jaz vsekakor predlagala, ne glede na to, da sem davčna svetovalka, tudi sama bi si ga najela, vkolikor bi se odpravila v tujo državo. Je pa pomembno pač imeti dobrega svetovalca. Zdaj, kaj pomeni dober svetovalec? Osebno menim, da dober svetovalec je tisti, ki ve, česa ne ve. Hkrati vsekakor ne bi vzela svetovalca, ki bi mi razlagal zelo suvereno, da pozna tujo davčno zakonodajo. Tako da ja, je pa težko prepoznati
kdo res zna, pa ne zna, če nič ne znaš o tem. Tako da jaz bi se vam zahvalila za pozornost in seveda kakšna vprašanja, odgovori. Najlepša hvala, Brigita, zelo dobro ste nas popeljali po tem labirintu. Hvala lepa. Ja, kar na slajdu vas prosimo, da zapišete vprašanja in enega že imamo. Glede na slabo, zdaj v oklepaju stanje večine slovenskih klubov, ali bi morala davčna zakonodaja na področju sponzorstva se kaj spremeniti? Jaz vsekakor menim, da. Bom iskrena, že veliko let nazaj, ko sem še bila svetovalka, tudi davčna, smo se kar ukvarjali s tem in je bila tudi neka interesna skupina, kjer smo poskušali v bistvu to zadevno spremeniti zakonodajo, pač predloge za spremembo, vendar ko dejansko se začneš potem ukvarjati in razumeš, da moraš razumeti res vsako športno dejavnost v detajle, da ne pride do razlik in do diskriminacije ali pravic, ni tako enostavno, vsekakor pa menim, da odgovor ja. Sploh glede na to, mislim, kaj naši športniki naredijo za to našo preljubo Slovenijo. Zdaj se vsi že smejimo, ker smo dobili zelo neposredno vprašanje, če ste vi dobra davčna svetovalka, se pravi, zdaj preverjam, če veste, česa ne veste. Vem, se zavedam zelo dobro tega, tako da, ampak to pa, če sem dobra, če sem vas danes kaj naučila, potem bom zelo vesela. Tako da. Super. In še eno tudi mi je zelo všeč, precej provokativno vprašanje. Davčna zakonodaja v Sloveniji trenutno spodbuja nedelo. Kakšna je torej višina letnega zaslužka, da se ti sploh splača svoje davčno rezidentstvo prestaviti? Veste kaj, jaz pravim, jaz se pač ne bi, ne glede na to, da sem davčna svetovalka, pa da vem načeloma, kam bi se lahko izselila, pa da bi manj davka plačala, se ne bom izselila iz Slovenije zaradi tega. Seveda pa je, mogoče bom pa spremenila mnenje, če bom kdaj zaslužila milijone, ampak to pa vam trenutno ne morem povedati, tako da težko rečem, kdaj se vam splača, ker tudi, veste, treba je paziti, ne. Eno je dohodnina, income taxes, recimo, in nekatere države so zelo privlačne z vidika dohodnine, vendar pa te potem po žepu udarijo z vidika premoženja. Se pravi, če ima nekdo veliko osebnega premoženja, te potem lahko pač po drugi plati. Ne. Tako da vsaka situacija in vsaka osebna okoliščina posameznika je različna, zato je res potrebno, mislim, vsak svetovalec bi moral potem poznati res celostno strukturo, kako naj rečem. Aha, ja, napovedane spremembe davkov pri normiranih SP-jih, zelo sveža tema, morda samo na kratko. Včeraj mislim, da je minister začel razlagati. Evrov, ja, tako da, mislim, pač jaz menim, da ni potrebe, da se to spreminja. Ne. Če vsaj, zakaj bi spreminjal tisto, kar je dobro? Tako da, to je moj komentar. Koliko denarja na leto lahko dobimo nakazanega od prijateljev, recimo preko Flika, preden začnejo preiskovati, od kod izvira denar? Dobre prijatelje imate, no? Ja. Saša, imaš ti kakšnega takšnega prijatelja? Ne še. V glavnem, če vam prijatelji nakažejo, načeloma se pravi, to, če dobite od prijatelja, ne ureja zakon o dohodnini, to smo že vzeli, se pravi, je zakon o davku na darila in dediščine, ki ureja darila med fizičnimi osebami, načeloma do 5000 evrov, pač ni obdavčeno. Na leto? 5000 na leto? Ja. Po enkratnem, mislim, od splačilu od enega darovalca. Vendar, teh 5000 evrov mora biti darilo. Darilo pa pomeni brezpogojno dajanje. Se pravi, če je to darilo, za protiuslugo ni darilo. Tako da potem ne paše po teh 5000 evrov. Ok, in še zadnje vprašanje, davek v tujini je delimo 30 evrov, tam ga športnik plača, prijavi v Sloveniji, kjer je davek na nagrade 25. Ne, v tem primeru ne. Zaradi tega, ker to je pač metoda navadnega odbitka, zaradi tega, ker pač Slovenija odbije maksimalno toliko, kolikor bi od tega dohodka plačal v Sloveniji. Najlepša hvala. Hvala.
Hvala, Brigiti. Anja, kaj si se ti iz tele predstavitve naučila? Ogromno, zelo vesela, da smo šli po drobcenih korakih, da je bilo enostavno slediti in ja, malce mi je žal, da ne dobivam kakšnih bogatih nagrad, po drugi strani sem si pa tudi oddahnila. No, vsekakor pa, kot smo lahko slišali, nič ne robe, če nečesa ne vemo, pomembno je predvsem poiskati pomoč, nasvet ali pa dobrega davčnega svetovalca ali svetovalko.